Južna Afrika je najpomembnejših trgov na svetu, tudi sicer je to država, ki ima eno najmočnejših ekonomij, so člani med drugim G20, a ne G20, kar dokazuje, da je to spoštovanje vredna ekonomija. Trg njihov je 50-milijonski, ob tem pa seveda južnoafriška podjetja, uspešna podjetja so prisotna na vseh, lahko rečem, podsaharskih trgih, se pravi, da lahko govorimo o 500-milijonskem potencialnem trgu. Južnoafričani so tudi odlični investitori, zelo veliko investirajo, to so velika podjetja, oni so strateški investitorji in to, kar poskušamo zdaj se z njimi dogovoriti, je, da se vključijo v te naše, kako bi rekel, aktivnosti v Sloveniji, da privabimo FDI, se pravi te direktne tu investicije v Slovenijo in da med njimi, a ne, tudi južnoafričani, južnoafriška podjetja igrajo pomembno vlogo. Mislim, da smo na dobri poti in upam, da bomo v prihodnjih mesecih in letih lahko z zadovoljstvom ugotovili, da so gospodarski odnosi med Južno Afriko in Slovenijo, da so že zdaj niso slabi in da bodo prihodne, lahko rečem, nekajkrat večji, kot so danes.